smo že nazaj. In zdaj me je, tako kot že napovedano, obiskala moja današnja gostja, vodilna astrologinja, lahko rečemo, v Sloveniji, ena izmed pionirk te vede, vsako leto izda tudi Lunin vodnik in drugo zanimivo čtivo, gospa Ema Kurent. Dober dan, lepo zdrav. Živa. Kako je? V redu vse? Ja, vse v redu, ne? Razen tega vremena zunaj se izdeš. Ja. Kaj se nam spet dogaja? Ja, kaj se nam dogaja? Povejte nam. Vi verjetno vse, pri vas bi potem tako moglo iti vedno vse v redu, ker menda že veste, kako in kaj bo, kaj se nam bo dogajalo. No, to, to je en velik predsodek. Aha, v redu. Jaz kot astrologinja seveda vem zase in za vsakogar, ki mu pogledam, ne, planetno stanje, trenutne vplive, pač kakšen čas ima, skozi kakšen čas gre. Ampak ta čas je usojen, tega časa ne moramo spreminjati, govorimo o kakovosti časa, ne, se pravi, če je kakovost časa dobra, potem se imamo fajn, če pa ni dobro, se pa nimamo fajn in to velja tudi za me, tako kot za vse druge ljudi. Ne, tako da ni tu nekega copranja, da bi se dali potem, pa če veš, potem pa kaj, tega ne moreš spremeniti, tudi če veš, ne? Sej, to me je zanimalo, a mi to lahko spremenimo, če mi vemo naprej, kaj se nam bo zgodilo, pa nam ni všeč, a lahko to spremenimo? No, najprej bi rekla, da nihče ne more, vključno z mano, ne more vedeti točno, kaj se bo zgodilo, a ne, tako kot sem rekla, da se predvideti kakovost časa, se pravi, kdaj bo nekdo imel lepo obdobje, fajno obdobje, ko se bo dobro počutil, ko mu bodo stvari uspevali v življenju, ko bo imel kakšen pozitiven premik, da se pa predvideti seveda tudi, kdaj pa prija do nekega padca energije, na katerem področju, da se časovno zelo natančno ugotoviti te stvari. In to ni nekaj, kar bi se dalo spreminjati. Če bi se dalo potem, bi bila zdaj jaz na Havaji, ko bi se lepši imela. Bi bil svet lepši, pa ne bi bilo treba delati, pa vse bi bilo super. Govorite o kakovosti časa, kaj to točno pomeni? Mogoče ne razumemo mi, ki se ne ukvarjamo s tem. Vem, ljudje večinoma ne vedo, zaradi tega, ker pač astrologija ni priznana veda, ker tega nihče ne poučuje v osnovni šoli, niti v kakšnih srednjih šolah. Bilo bi dobro, bilo bi koristno, ampak pač današnji čas je izrazito nenaklonjen, kot vemo, ne, astrologiji. V bistvu se astrologija začne tam, ko ugotavljamo, da smo po dnevi budni, živahni, po noči pa spimo. Kaj določa naš ritem? Določa tega sonce in luna in zemlja. Seveda sonce in zemlja, zemlja se vrti okrog svoje osi, zato imamo pol časa dan, pol časa noč. Se pravi, da smo čisto v osnovi podrejeni enemu temeljnemu kozmičnemu ritmu. Potem drugi ritem je seveda to nagnjenost zemlje, a ne, ki kroži okrog sonca pod kotom 23,5 stopinj, zato imamo letne čase na severni in na južni polobli in smo spet determinirani. Ne? Determinirani smo z gibanjem lune, recimo ženski mesečni ciklus je natanko uravnan, 28 dni traja mesečno perilo, ciklus 7, to je natanko usklajeno z luninim ciklusom. A ne? Luna enkrat v mesecu na 28 dni obide zemlja. Skratka, teh ritmov je pa še neskončno več in s temi ritmi se ukvarjamo astrologi in preučujemo, kako te ciklusi planetni, sonce, luna, zemlja in potem seveda tudi planeti, od Merkurja pa vse do Plutona in še česa, ne, kako to vpliva na našo pogojenost, na našo psihološko, biološko in usodno, bom rekla, pogojenost. Ne? Zdaj, vi pravite, sem prebrala, da nimate nadnaravnih sposobnosti, da niste vedeževalka, ampak vseeno napovedujete nekakšno usodo. Kako to torej počnete? Ja, napovedujem usodo. Žal mi je, ker nisem prinesla sabo grafov, s pomočjo katerih to počnem, ampak jaz, ko delam za človeka, si prej sprintam linije planetov, kako se križajo. Imamo več teh pač postopkov, metod, s katerimi to delamo, ne? Več veliko tehnik. Tako da najprej si sprintam z računalnika seveda rojstno astrološko karto, to je položaj planetov v odnosu do zemlje, gledam geocentrična slika, kje so li planeti, kako je bila obrnjena zemlja, tu nam daje tako osnovno sliko o energetski pogojenosti posameznika, potem pa gremo v prognozo. Prognoza pa pomeni, da preverim za tekoče obdobje, za prihodnje obdobje, kje bodo planeti, kako bodo, pod kakšnimi koti z natalnimi planeti, uporabljamo pač
kot sem rekla, veliko teh tehnik in potem večinoma so to grafi, kjer se linije križajo in vsakršno stičišče. Torej, mi ne razumemo, če bi tako gledala. Ah, ne, pa treba. Jaz sem šolo, ki traja 3 leta in je ravno prav, da se človek nauči neke teorije, prognoze, analize in prognoze, potem je potrebno to veliko delati, študirati, prakticirati, da to znaš. In to zna zelo malo ljudi na svetu. In med temi ste vi. Ja. Krasno, bova Ema še govorili o vsem, kar nam bo prineslo tudi leto 2018. Zdaj si bomo malce glasbenega predaha privoščili, torej jaz in Ema in pa vsi vi gledalci bomo prisluhnili Smehu in Nesramno premlada, potem pa seveda ne odhajate, saj veste, zanimivo bo. Gospa Ema, končali smo nekako pri eni zanimivi temi, pa me zanima, vi vodite eno, oziroma ste ustanoviteljica Astrološke akademije. Ja. Kako to zgledati? Zelo zanimivo ste rekli, da bi morali imeti to tudi v osnovni šoli, kakšno uro astrologije, a ne? Zakaj pravite in kako to zgleda pri vas poučevanje? No, v prvem letniku se naučijo osnove, a ne, naučijo se malo ti koordinatni sistemi, s pomočjo katerih merimo položaje planetov, naučijo se osnove, interpretirati pozicije planetov v znamenjih, v hišah, dispozicije, recepcije, bla, bla. Veliko je tega. V nadaljevalnem, v drugem letniku imamo samo prognostiko, osebno prognostiko. V tretjem letniku imamo pa več različnih področji. Eno je mundana astrologija oziroma astrologija, ki se ukvarja recimo z vremenom, z situacijami v svetu, s politiko, s takimi trendi. Potem imamo elektivno, se pravi izbiranje ugodnih, manj ugodnih trenutkov za taka drugačna pravila. Potem je astromedicina, astrodiagnostika in medicinska diagnostika, ki seveda ni nekaj čez drugega, kot je prava medicinska, ne, ampak... Potem imamo lokacijsko astrologijo, ki ugotavlja, kakšne so naše razmere na različnih krajih sveta za selitve, za potovanje, take reči, kaj sem še pozabila, in finančno poslovna astrologija. Torej, veliko je teh, ja, katero pa recimo, katere se ljudje največ poslužujejo, katere vi največ opravljate? Absolutno največ prognostike, osebne prognostike, se pravi tiste astrologije, ki ugotavlja, kaj se dogaja v času, kako smo pogojeni skozi čas. Tako kot sem rekla, mi astrologi, za nas ne obstaja koledar od 1. januarja do 31. decembra, a ne? Za nas obstaja, to je navaden koledar, a ne, za poredje dni. V astrologiji ima vsak dan, vsak trenutek svojo kakovost. In to je težko razložiti. Tako kot sem rekla, začeti treba, jaz ko razlagam, kaj to je astrologija, jaz... Začne tako, kot sem rekla, dan, noč, moški, ženska, bi obstajala dva spola, če ne bi bilo dneva in noči. Ne bi bilo diferencijacije, ne bi bilo plusa minusa, ne bi bilo vroče hladno, a ne? A bi obstajal človek, a bi obstajali organizmi živi, kakršni so, če ne bi bilo lune. Če ne bi bilo lune, bi bil dan dolg od 5 do 8 ur, tam nekje, na tam okrog ekvatora bi bilo blazno vroče, na naših širinah bi bilo neznosno hladno. In obstajalo bi popolno drugačno življenje, se pravi, mi smo absolutno zelo močno pogojeni s svetili, mi rečemo sonce in luna, da sta obe svetili, ker pač luna odseva ogromno sonče, nekaj največ sončev tesnobe od vseh nebesnih teles. V glavnem, najbolj sonce, najbolj z luno in luno, in luna je neke vrste časovna, bom rekla, določa čas, določa, kdaj se kaj zgodi na tej zemlji. In če jaz rečem to tako, da jaz to trdim, bo rekel, da je brez veze. Ko pa se to ljudje učijo, ko se sami naučijo, ko ugotovijo, da dejansko vse, kar se nam dogaja, da je absolutno tesno povezano s tem, kje, kdaj, luna, kako, potem so fascinirani. In če se učijo to v vaši šoli, kaj vsak lahko postane astrolog in si pomaga sam sebi? Vsak lahko postane astrolog, ampak spet se rekla nekaj, kar je ponavljam predsodek, da si pomagaš sam sebi. Pomagaš si z osveščanjem tega, kar se dogaja. Ne moreš si pomagati, da bi spremenil svoje življenje. Ne moreš si pomagati, da ne bi bil žalosten, srečen, da ne bi preživel svoje usode. Vsak ima svojo usodo.
temu se ne moreš izogniti. Ne moreš z astrologijo niti to, kot nekateri mislijo, da če si astrolog, ne, to je blazen predsodek, da mi vse vemo, kaj bo in da zaradi tega mi lahko se temu izognemo. Ja. Ne moreš se izogniti. Preživeti možda, ampak če si osveščen, če veš, lej, tule bodo slabi dnevi, tu se ne morem izogniti, slabim energijam, tule bo imela pa fajn dneve, potem veš in jaz rolik tudi stranga povemo, kdaj se bodo zadeve obrnile in to je dobro vedeti. Torej, govorimo o tem, da vi, če poveste, recimo, jutri je pa slab dan za iskanje službe, recimo, potem je boljše, da to človek ne dela tisti dan. No, seveda, jaz imam... zdaj tako, moramo vedeti, neki so splošni trendi. Tudi kot vreme, ki je za danes za vse na območju Ljubljane enako. A ne? Ampak to vreme ljudje različno doživljajo. Za ene, super sneg, jaz spet se bom ukepala, ne? Za ene pa je, plundra. Ne, se pravi, te splošne trende opisujem tudi, to je neke vrste astro vreme, Lunin vodnik 2.18, to se prodaja v trafikah. In to je za vsak dan kakovost časa. Od tega, kdaj je mlaj, kdaj je polna luna, a ne? Ker vemo, da dnevi pred polno luno nas nekako potegnejo gor, ne? Smo bolj odzivni, bolj hitro se razunamemo, bolj se žuramo, bolj temperamentni, več imamo energije za zabavo, po noč imamo več energije, hitreje se tudi skregamo, se pravi, čustva se nekje bolj, so bolj intenzivna. To se dogaja že v bistvu od prvega krajca do polne lune v tistih, obdobju tistih 7 dni, trenutno zdaj recimo, pa bo do 2. januarja. Se pravi, da bo... Zdaj smo v temperamentne. Smo dobro da razbrali. Energija zdaj narašča, ja. Skratka, te stvari, ki so nekje veljajo za vse, a ne? Potem pa zdaj vsak ima pa svojo osebno svojo. To se pa da zračunati samo osebno. In vsak ima svoj čas, kdaj je dober za službo. In ne samo, kdaj je dober za iskanje službe. Kdaj službo bo človek dobil. Se skozi trudimo. Se ljudje skozi delamo najbolje, kar lahko. Če vemo, kaj nas čaka, ali pa če ne vemo, kaj nas čaka, a ne? Ema, takole, zdaj le bova... Še nadaljevale, seveda, ker je zelo zanimivo, ampak si bomo vmes seveda privoščili tudi malce glasbe, da ne bomo prikrajšani za kakšno lepo slovensko skladbo. Ostali smo torej pri luni. Zdaj mene zanima, pravijo, pa jaz tudi vedno rečem, aha, zdaj pa ne morem spati, ker je polna luna, ne bom mogla spati. Ne. A je to res? A tudi, ne vem, prazna luna vpliva na nas potem takem? No, prazna luna je ravno kontra od polne lune. Prazna luna oziroma mlaj, a ne, je tisti čas, ko sta sonce in luna blizu skupaj, takrat se energije v naravi nekako umirijo in sploh dnevi pred mlajem so tako, da življenje se počasi umirja. Ne. Tisti, ki opazujejo te cikluse, pridejo do tega spoznanja sami. A ne. Ampak žal je danes tako, da večina mladih, pa tudi nekoliko manj mladih, sploh ne vejo, da imamo enkrat na mesec mlaj, pa enkrat na mesec polno luno, a ne, da ste 14 dni med enim in drugim nebesnim dogodkom. Ljudje sploh ne vedo, kje smo, kaj so ti osnovni ritmi naši, ne, kozmični, tako da že to je velika znanost, ne, da sploh ljudje se naučijo tega, kdaj sploh... Potem, ko se pa naučijo opazovati se s pomočjo takih pratik, recimo kot je moj lunin vodnik, potem pa sami pridejo do tega, da to dejansko velja. Treba je samo malo opazovati življenje okrog sebe, pa videti, da je to zelo, zelo res. Ne. Torej je narobe, če ne vedo, bi bilo bolje, da bi vsi to vedeli. Pač absolutno bi bilo bolje, ker s tem, ko se zavedaš, ne, kakovosti časa se temu prilagodiš. Jaz se recimo prilagodim temu tako, da v dneh pred polno luno jaz sem naprej, da bom težje spala in si, rečemo, kaj danes bom delala do enih dveh ponoč, ker itak kaj, ne, si naložim, si splaniram tako. In zjutri v tistih dneh si, če se le da delo, predstavim na malo kasnejše ure, žal si ljudje seveda, večinoma tega ne morajo sami izbirati, ne? Ja, torej jaz sem pa potem živčna, joj, pa zdaj ne morem spati, pa kaj bom zdaj, pa namesto, da bi mogoče naredila isto kot vi. Še vedno bi bila živčna, ker ne bi mogla spati. Ne, ampak bi vedla, aha, to bo trajalo 2 dni, aha, potem se pa umiri, pol je pa tako, če veš vnaprej, je lažje. Torej, midve imava tukaj lunin vodnik za leto 2018, a lahko poveste, kakšno bo torej leto 2018? Ne vem, katere številke bodo vladale, kje bodo, kakšni planeti, kateri dnevi so v redu, kateri ne. No, še ena. Še en predsodek, a ne? Ja, te številke. Nobena številka nikoli ne vlada, vse številke so vedno tu. Poljudna numerologija nima nikakršne veze s tem, kar jaz počnem, z astrologijo. Tu je strogo ločim, z numerologijo se sploh ne ukvarjam.
vsi planeti so vedno na nebu. So pa mi, jaz kot astrologinja pač preučujem cikluse teh daljnih planetov, a ne, zato da bi pač ugotovili, kaj se bo dogajalo. In recimo en tak zelo pomemben nebesni dogodek v letu 2018 bo prehod Plutona čez ekliptiko, se pravi, Pluton bo šel čez raven Sonca. In to se zgodi enkrat na vsakih, zadnjič je bilo leta 1930, se pravi zelo dolgo nazaj, 85 let. Kaj se je takrat zgodilo? A ne? Kaj se zgodi vsakič, ko se to zgodi? En tak študij tega ti da nekje pren občutek, zakaj se gre. Leto 1930 je bilo zelo težko, leto začela se je svetovna recesija v Ameriki najprej, ne? Leta 1929 je bil borzni zlom. Potem v 30-ih letih, kolikor je trajal zelo močen Plutonov vpliv, oziroma začel se je že 1914, no, potem trajal 30 let, v tem času sta bili obe vojni, prva in druga svetovna vojna, ampak leto 1930 je bilo tudi leto skrajnosti v vremenu, recimo takrat je bilo največ požarov, recimo v Ameriki, a ne, do danes jih ni bilo toliko, kot jih je bilo leta 1930. In to, kar danes opazujemo, ta porast teh požarov v svetu, a ne, je uvod, bom rekla, v leto 2018, ko bo tako kot je bilo, ja, ker bo tega še več, imeli bomo res skrajnosti v vseh pogledih, ne govorim za Slovenijo, govorim za cel svet. Torej govoriva kaj, skrajnosti negativno in pozitivno? V glavnem bo bolj negativno. Tisto, kar bo pozitivno, se bo šele nekoliko kasneje zvedel, da je bilo pozitivno. Kar bi bilo pozitivno, bi bilo lahko kakšen tak zelo pomembno odkritje, recimo znanstveno, ne, za zdravljenje mogoče raka, a ne. Recimo leta 30, mislim, da je bil, ne, zdaj bom pustimo to. Vreme, suše. Ogromne suše po svetu, ogromno ljudi bo umrlo. Temu se ne da izogniti. Prepričana sem, da bodo zlasti poletno obdobje in prvi tak mesec svežek bo marec, potem bo poletno obdobje julij recimo, potem bo pa jesen, oktober, zelo težek, ampak jaz nočem ljudi strašiti, ker gre za svet, mi živimo v relativno zelo varnem okolju, mislim, da bo za Slovenijo to leto lepo, zaradi tega, ker bodo pač volitve in bo prišla nova oblast in bodo ljudje nekje, ne, plavali na tem upanju, pričakovanju, ne, govorim za svet dejansko. Kataklizmično leto. Torej, za Slovenijo bo 2018 v redu. Tu bova zdaj zaključili še tale vklop in si bomo spet privoščili malce glasbe, zapeli nam bodo fantje z vseh vetrov, pa eno takšno zimsko za spremembo, padajte snežinke bele. Ljudje, torej, ko pridejo k vam, recimo na individualni posvet, potrebujejo svoj kraj, datum rojstva in čas. Točen čas rojstva. Točen čas rojstva. Zakaj to potrebujete oziroma kako ta individualni posvet? Zaradi tega, ker življenje se je formiralo milijone, milijone, milijone let. Z vsakim obratom zemlje se nekaj ugradi v spomin zemlje. To je logika za tem. Tako da vsak trenutek na tej zemlji je povezan vsakim naslednjim trenutkom. In ko se nekaj začne, ima ta trenutek na določeni poziciji na zemlji svojo kakovost. Kakovost, dobro, slabo, mislim, kakovost, značilnost. In ko se človek rodi, se ta kakovost tega trenutka potem primerja s kakovosti vseh naslednjih trenutkov v njegovem življenju. In to je usoda, ker je vse povezano z vsem. In ko človek, pač se pravi, ta rojstna karta je pozicija planetov, kakršni so bili. In ko bo recimo čez toliko in toliko let in toliko in toliko mesecev ni nek planet prišel tu v en točen aspekt, se reče, kotni odnos do nekega drugega planeta, bo to predstavljalo neko kakovost. Kakovost hladnega, se prevede na psihološki ravni kakovost sovražnega, omejevalnega, kakovost toplega, tako kot v naravi, ne, imamo toplo, lepo vreme, takrat to se upada v astrologiji z, recimo, s plodnostjo, toplo,
vlažno, plodnost, sreča, ljubezen, lepe reči. Težko je razložiti. Ja, težko je v bistvu ampak, tudi razumeti. Ampak, ja, ampak tako vse ravni življenja so tu zaobjete v astrološki. Rečejo simbolike, ampak ni simbolika, je živo izkustvo. Jaz sem zdaj tako razumela, če sem se jaz rodila ob napačnem času, pomeni, da bo moje življenje slabo. Dejstvo je, da nekateri se rodijo ob boljših časih, nekateri ob slabših. Ti veš sama verjetno, da poznaš ljudi, da eni imajo cel življenje srečo, v ljubezni recimo, ti imaš skozi neke recimo ovire, pravi, ne poznam te, ampak recimo, a ne? Eni imajo... Eni so bolj taki, a veš, kakšen imajo značaj, tako usodo imamo na nek način, ne? Pravimo karakterje usoda. Ne? Jaz pravim, energija, s katerimi živimo, so naša usoda. Vsi se skozi trudimo, vsi skozi brcamo z vsemi štirimi, da bi nam bilo dobro. Tudi ljudje, ki, jer če so leni, ja pa še vedno ne more biti drugačen kot len, lej trudi se, koliko se lahko. Vse to je, vemo, da posledica vzgoje odnosov med našimi starši, tega, kako smo jih mi dojemali, mi to vemo, a ne? In to nas pogojuje. Pogojuje nas, recimo, jaz kot astrologinja, raziskovalka, ugotavljam, da so prvi trije meseci našega življenja recimo najbolj pomembni za vse naše življenje. Vsi vzorci se nam takrat, pa prvih 7 let recimo, ne. Ampak lahko te vzorce presežemo, če niso bili ravno takšni, kot bi morali biti. To je stvar potem terapevtike, terapevtka jaz nisem, to je stvar terapevtike, na to področje se ne spuščam. Ampak ugotavljam pa, da pač je res izredno pomembno tudi, kaj se na nebu dogaja ob času našega rojstva. Recimo konkretno, če je nekdo rojen v viharju, potem bo imel tudi viharno življenje. Če je nekdo rojen, ja. Ja, zdaj bom vprašala, torej jaz sem rojena ob največji zimi, kar je bilo možno. Mama skozi govori, kaj zdaj to pomeni. Res, tako je bilo mrzlo, da je plenica zmrznila, vedno to razlaga, ko imam rojstni dan. Kaj to v bistvu potem pomeni? Da imam hladno življenje? Preden jaz, kako rečem, posamezniku, preverim, naredim rojstno karto, preverim in potem počas začnem razlagati. Ampak to je prevlada recimo Saturna, osnovni planet, ki vlada hladu, recimo je Saturn, ampak Saturn upravlja tudi z disciplino, resnostjo, odgovornostjo, ambicijami. Se pravi, da lahko imaš na neki ravni hlad, na drugi ravni imaš pa toplino. Uspeh zaradi tega hladu, ne? Aha, takole, aha. Ambicije, kariero. In tudi v astrološki karti imamo 12 področji življenja. In vemo, na enem področju imamo vedno srečo, tam vedno ima nekje nek plus. Nekdo ima več plusov, nekdo jih ima manj, pač to je res čist pravi, vsaka usoda je drugačna, vsak človek ima drugačno karto. In žal življenje ni pravično. Žal so ljudje, ki so rojeni nekako slabo, ki so zelo dobri ljudje, ogromno delajo, ampak ne morejo uspeti. Imaš pa druge, ki se niti v šoli naučijo in ti nač pa lej, ker naenkrat je bogat in zakaj? Tako je. To je usoda. Življenje ni pravično. Ampak spet bom vprašala, kako to spremenimo? Spreminjamo skozi. Vsak trenutek, ko se ti nekaj zgodi, ker nisi srečna, poskušaš spremeniti. Skozi poskušamo spremeniti. Pride trenutek, ko ti je namenjeno, da spremeniš, da ti uspe. Je pa trenutek, ko ti ni namenjeno in najbolj modro je živeti pač tem, da spremeš vse, bom rekla ponižno. Včasih so ljudje še znali reči, če bo Bog dal. In ni treba, da verjameš v Boga. Jaz, če mene vprašaš, da verjameš v Boga, ne vem, me ne zanima. Ne zanima me, kaj bo po smrti. Bom videla, kaj bom tam. Takrat me bo zanimalo, zdaj me ne. Ampak je modro reči, če ti je namenjeno, če pa ni pa daj sprejemi, bodimo vendar malo bolj ponižni. Torej, kaj bi še za konec svetovali zdaj vsem našim gledalcem, gledalkam za leto 2018? Je to tista stvar? Pa kaj bi svetovala? Vsak dan 10 počepov, pa vsak dan 5 več, pa... Pa bova, ne? Pa pozitivna energija. S telesom se začne, ne? Potem pozitivna energija pride tudi v višje sfere. Če smo aktivni, če živimo tako, da nehamo sem to delati, ampak začnemo počepe delati, recimo, ne? Dejansko. To je bil en svet, ne? Mami še veliko, ampak časa nijo. Bova še mogli kdaj poklepetati, ne? Ja, recimo. Hvala, Ema, da ste bili moja gostja, bilo je zanimivo. Želim vam še veliko uspešnih dni in pa lepe praznike še do konca. Enako sem.
Takole, ja, hvala lepa seveda Emi Kurent za tole zanimivo izkušnjo in dober pogovor. Zdaj lepa seveda brez glasbe ne gre tukaj na Veseljak TV. Nina in Zlatko bosta zapela Svet je tvoj, nočni skok pa eno tisto praznično veseli december.